spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni. Vesel sem, da imamo tokrat v naši družbi letošnjega edinega novomašnika iz Mariborske nadškofije, gospoda Roka Vinka Žlendra. Dobrodošli v našem studiu, gospod Žlender. Lep pozdrav in hvala za povabilo. Kaj to pomeni, da imate dve imeni ob vašem priimku? To pomeni, da sem krščen kot Rok in kot Vinko. Tako so mi dali ime starši. Ime Rok je moje prvo ime, katerega ljudje nekako najbolj uporabljajo. Vinko pa je ime, ki ga imam po svojem pokojnem dedku. Ampak to drugo ime je zelo zaznamovalo vašo življenjsko pot, kaj ne? Ja, gotovo. Zato, ker preko tega imena sem že od malega nekako imel nekje od zadaj v mislih tudi svetega Vincencija Pavelskega, ki je bil kot en stric iz ozadja, da tako rečemo, in zmeraj me je po malem navdihoval ali pa bil nekje v ozadju mojih misli. Čeprav je bila potem dolga pot, preden sem šele prišel v misijonsko družbo Lazaristov, ki jo je on ustanovil. Je zanimivo. Ste Mariborčan, ne? Sem Mariborčan. Gimnazijo ste opravili v Mariboru, škofijsko gimnazijo. Tako. Potem pa ste študirali pravo. Doštudirali pravo in celo 4 leta službovali na sodišču v Mariboru. 2 leti sem bil na sodišču, 2 leti tudi nekaj privat zaposlen. Tako da ja, 4 leta nekje od diplome leta 2009 pa do leta 2013, ko sem potem vstopil kot kandidat v misijonsko družbo Lazaristov in ko sem začel potem spet na novo s študijem, tokrat s študijem teologije na Teološki fakulteti v Ljubljani. Kakšne zadolžitve ste imeli na sodišču? Bil sem pripravnik, torej pisanje raznih osnutkov, sodb, sklepov, obiskovanje, obravnav in podobno. Tako da imeli smo vsak svojega mentorja, smo krožili po različnih oddelkih, kazenski, civilni, delovno sodišče in tako dalje. Ali se taj kaj pomagate tudi Slovenski cerkvi v kakšnih pravnih zagatah? Pravzaprav ne. Ko sem enkrat odšel v Ljubljano, ko sem prišel k Lazaristom, sem pravo precej pustil ob strani. Sicer na začetku sem še nekako razmišljal, ja, da bi ostal bolj nekako še tudi v pravu vnotri, ampak moje srce ni bilo nikoli prav v pravu, če sem čisto iskren. Tako da ne, načeloma se ne spuščam v te pravne zadeve. Ampak imam pa določene ljudi, ki jih poznam in če se kakšno pravno vprašanje pojavi, jaz sem zdaj že toliko ven iz tega, da nimam več niti nekih izkušenj. Še to, kar sem znal, se mi zdi, da sem že večino pozabil, ampak hvala Bogu, imam pa določene ljudi, na katere se lahko obrnem, vkolikor se kakšna zadeva, kakšno pravno vprašanje pojavi. Gotovo pa ste prišli do kakšnih spoznanj tudi na področju prava. Nam, kristjanom, Božja beseda nalaga, če te nekdo udari po levem licu, mu nastavi še desno, če ti vzame sukno, mu ne brani še plašča, če te sili 1 miljo daleč, idi z njim 2 in tako naprej. Kaj to pomeni? Ali moramo res kristjani pustiti, da nas drugi teptajo, ali kakšna mora biti naša drža, tudi v tem smislu? Da bi nas drugi teptali, to gotovo ne, to niti ni ponižnost, da tako rečemo, ponižnost, ki je ena izmed glavnih krepostih, katerim smo kristjani poklicani. Kaj mi je pravo dalo? Gotovo mi je dalo nek način razmišljanja, konec konca sem le toliko let bil na eni poti. Po drugi strani pa sem videl, da pravo je omejeno, ne daje tistih ključnih odgovorov, ki so vse meni, katera vprašanja so se mi pojavljala v teku mojega življenja, pravo teh odgovorov ni dajalo. Pravo kot, radi rečemo, minimum morale, pač do neke točke seže, dlje pa ne. Mene ni spopolnjevalo do te mere, da bi se videl kot pravnika. Po drugi strani pa tudi
nisem kakorkoli bil zagrenjen, ni da bi bilo s pravom kaj narobe, le da ko sem spoznal Boga na nek drug način, ko sem se poglabljal v te Božje skrivnosti, ko me je vleklo na eno drugo pot, toliko bolj je moja ta poklicna pot pravnika šla nekam v ozadje, je to moje veselje, kakorkoli bi rekli, po pravu zmeraj bolj bledelo. Omenili ste, da so se vam zastavljali vprašanja. Kakšno vprašanje? Mislim, da temeljno vprašanje je vprašanje bivanja. Zakaj sem sploh na tem svetu? Od kje sem prišel? Kam grem? Zakaj živim? Kdaj ste se začeli to spraševati? Pravzaprav že kar kmalo, že kar v najstniških letih. Pa že najbrž kar precej zgodaj v najstniških letih. Tudi vprašanje smrti, to mi je bilo zmeraj tako eno ključnih vprašanj. Če bom umrl, kaj bo potem življenje? Kaj bo potem, če bo kaj, kakšen smisel ima moje življenje, če potem mogoče ni nič, oziroma če pa potem kaj je, ali naj potem zaradi tega, kako drugače zastavim to svoje življenje. To je morda bilo in še je eno ključnih vprašanj v mojem življenju. Je žal tako, da dosti krat potem imam toliko nekih vsakodnevnih skrbi, zadev, obveznosti, da gre to vprašanje lahko nekam v ozadje, ampak to je eno izmed vprašanj, ki bi si ga po mojem mnenju morali vsak zastavljati. Bolj pogosto zastavljati, kot si ga zastavljamo. Zanimivo, vi ste bili zelo vključeni tudi v vašo domačo župnijo. Ste iz župnije Device Marije oziroma Matere usmiljenja iz Maribora, pri Frančiškanih. Ne? Ja. Kaj vse ste tam izkusili v stiku z župnijo v tistih torej, letih? Ja, tam sem bil krščen, tam sem bil pri svetem obhajilu, pri sveti Birmi. Od 6. leta sem bil ministrant, hodil sem seveda k veruku, pa mladinska skupina, pa bila ena dramska skupina, nekaj takega, postavljali smo jaslice, potem, ko sem bil malo starejši, sem bil v župnijskem pastoralnem svetu, pa enkrajši čas mislim, da celo v tem dekanijskem pastoralnem svetu, pa župnijska karitas, tako da sem bil precej vključen, no, zdaj, ko gledam nazaj. Ja. Je to potem tudi pripeljalo do tega, da ste začeli bolj pospešeno morda razmišljati o duhovniškem poklicu, ali kaj je? Ne bi si upal reči, mogoče vse to, zdaj, ko človek gleda nazaj, počasi tlakovalo to mojo pot. Ne bi pa mogel reči, da je to zdaj odločilno vplivalo na vašo odločitev. Se tako odločil. Gotovo pa je imelo en pozitivni doprinos. Zakaj je tako, da je izvirna družina zmeraj tako pomembna in tako močno zaznamuje vsakega človeka, tudi njegovo nadaljno življenjsko pot, pravzaprav celo življenje? Katero osebe iz vaše družine, vašega sorodstva so morda najbolj zaznamovali vašo pot? Gotovo je družina kot tista izvirna celica zelo pomembna, ker tam se učiš nekih odnosov in se spomnim, tako oče, tako mama, kot tudi brat, vsi so ves čas hodili k maši, me spodbujali k enemu verskemu življenju, skupaj smo reševali, se spomnim, ko sem hodil k veruku v domačo nalogo, če kaj nisem znal, da smo kakšne teme malo predebatirali. Tudi je bilo eno obdobje, ko mi ni bilo toliko k ministrantom zahoditi, pa vem, da je oče krstra hodi, pa sem potem kar hodil, se spomnim, je bil en čas, ko sem tam 7., 8. razred osnovne šole hodil vsako nedeljo ob 7. zjutraj, kar precej zgodaj, ampak tistih svetih maš se še zdaj se spominjam tistega duhovnika, patra Francija, ki je takrat po navadi maševal, tako da gotovo ena spodbuda, en zgled izhaja iz primarne družine. Tako da.
Kaj je potem bilo tisto v vašem življenju, kar je nekako prevagalo, da tako rečem, da ste se prepustili Jezusu Kristusu in hoteli iti za njim tako radikalno? Ja, tako, če se vrnem v tisto leto 2009, ko sem ravno diplomiral iz prava, če bi mi takrat kdo rekel, da bom čez 4 leta pa šel v samostan, bi rekel, da ni pri ta pravi, kaj se heca. Ampak kaj je prevladalo? Ne znam zdaj omeniti samo enega dogodka, enega dne, enega kraja, v katerem bi prišlo do tega preobrata, ampak je bila to kar ena pot, ki je pa nekaj let trajala. Kmalu po diplomi iz prava me kar precej začelo v to smer vleči. Sem se dolgo nekako upiral, skušal na neke druge načine kompenzirati, da tako rečem, ne vem, biti bolj aktiven ali Karitas ali ne vem, sem v nekem obdobju začel hoditi na ta izobraževanja od tega telefona Samarijan, da bi skušal sem se nekako prepričati, da lahko si tudi laik, družinski človek, oče, pa ki hodi k maši in je to čisto dovolj in s tem absolutno nič narobe in je to ena zelo lepa pot, ena zelo lepa poklicanost. Samo bolj kot sem se poskušal v neke stvari prepričevati, bolj sem videl, da to ni za mene, da to ni moja pot. Ne, da bi bilo s to potjo kakorkoli kaj narobe, po kateri sem skušal toliko let hoditi, pravzaprav 27 let, šele pri 27-ih sem potem naredil korak v neko drugo smer. Če se vrnem v vprašanju, kaj? Enostavno sem v nekem trenutku toliko močno občutil in mi je bilo tudi na čisto razumski ravni dano eno spoznanje, eno vedenje, da Gospod je, da me je Gospod ustvaril, da me je Gospod na križu odrešil. Se spomnim določenih križevih potov v stolnici ali pa pri frančiškanih, ki sem jih tako močno doživljal, ali pa kakšne svete spovedi, se še zdaj spomnim. Pomenim, v nekem obdobju vašega življenja ste nekako globlje začeli doživljati vse skupaj. Nekaj, kar prej nisem tako doživljal. Čeprav sem bil ves čas nekako vpet. Se vas je globlje dotikalo. To življenje, tako. To je neka milost, ne? Gotovo, da je to milost, da je to dar. Vse konec koncev poklic je vedno najprej iniciativa z Božje strani. Gotovo. To je milost in tudi to je zelo težko pravzaprav razložiti. Lahko se zdaj tukaj trudim, ampak je težko z besedami. Pomeni, Bog vendarle ne kliče tako neposredno, ne, da slišiš njegov glas direktno in ti reče, sedaj pa pridi za menoj, ne, morda komu tudi. Morda koga tudi, kliče po dogodkih, kliče po ljudeh, na različne načine enostavno. Ni tu zgolj enega recepta, da bi zgolj na tak način ali pa drugačen način. Je pa to pač temelj vsega, ne. Tudi potem, ko ti je težko, se lahko potem vračaš k tem začetnim, tem milostnim trenutkom, kot ko si se zaljubil, recimo. Potem iz tega črpaš eno moč, ker ko se na to pot podaš, ni vse samo lepo, ni vse samo rožnato. V čem vam je bilo najbolj težko? Znam si predstavljati, da nimo imeli ste službo, imeli ste svoje stanovanje, denar, svoje avto, prijatelje, tudi prijateljico sem prebral, ste imeli v tistem času, ne? Vse to ste morali zapustiti. Ja, tisto je bilo težko obdobje. Zdaj, ko gledam nazaj, tisto leto 2012-2013, tisto obdobje pravzaprav
zbiranja poguma, da greš, ko čutiš, da bi moral iti, da je prav, da greš, pa še zmeraj ne veš, kako bodo ljudje to sprejeli. Jaz se nisem nič kaj poslavljal, razen najožjih. Nisem tega obešal na veliki zvon. Tudi zato, ker ko greš, se ne veš, kaj se bo zgodilo. Zdaj sem tukaj, govorim kot novomašnik, po 7 letih, lahko bi bil pa že čez en mesec doma, čez eno leto. Pol bi pa ljudje govorili, pa tako glasen je bil. Takrat je bilo precej ene negotovosti, po drugi strani pa tudi ene res trdne vire, tako ene take prvinske vire, občutka, da je Bog z mano, mene se mi zdi, me je metalo sem in tja, ali pa sem letel, se mi zdi, sem hodil po Gosposki ulici, pa sem zdi, da sva z Bogom prav vsemogočna, tako se mi je zdelo. Takrat sem lahko, sem bil jaz proti vsemu svetu lahko, se mi zdi. To je bila ena res, ja, milost, eno obdobje, ki mi je takrat ta milost morala biti dana, da sem zbral toliko moči, da sem na koncu koncev lahko šel. Čisto tako. Ali je postati duhovnik kaj več v Božjih očeh, kot pa, da si ustvariš družino? Ne, jaz ne verjamem, da bi bilo to več. Ne gre za to, da bi se jaz zato, ker sem duhovnik, imel za kar koli več, ali pa da bi si mislil, da če bi bil pa družinski oče, ali pa tudi, če bi bil samski, da bi bil pa za to kaj manj. Ne, gotovo nimam nobenega občutka več vrednosti. Bog ne daj, to bi čisto zgrešeno. Se, če Bog kliče, potem je vsak nekam poklican. Ne vem, zakaj bi zdaj en moral biti več kot drug. Ne, to nikakor ne. Vaše novomašno geslo je Čisto srce, o Bog mi ustvari. Vaša najljubša molitev pa sem prebral, da je Gospod Jezus Kristus, usmili se mene, grešnika. Ja, ta molitev mi je blizu zato, ker je dost kratka, ker je človek lahko si ponavlja tudi na poti, ko hodi, ko se vozi. Je dobro se tega zavedati, da smo enostavno potrebni usmiljenja, da smo grešniki, da smo potrebni spreobrnjenja, da pa ni zmeraj vse to tako zelo enostavno, da smo včasih tudi potrebni, da nam kdo kaj pove, tudi kaj, kar nam morda ni tako lahko v tistem trenutku slišati, ampak je to pač pot ene rasti in vsi smo na tej poti. Zanimivo, da so nekako številke 25. dne v mesecu posebej zaznamovale vašo življenjsko pot. Ali verjamete v kakšna naključja? Je to kakšna usoda ali pri Bogu ni naključi? Ne vem, kaj bi točno to bilo, ampak ja, šel sem 25. septembra 2014, to je bila res ena velika prelomnica za mene. Klazaristom. Klazaristom. Misijonsko družbo. Misijonsko družbo Lazaristov v Ljubljano. In k njim sem se pridružil kot kandidat takrat. 25. januarja 2019 sem imel večne zaobljube v misijonski družbi. 25. junija 2019 je bilo diakonsko posvečenje. Tako da ja, nekaj teh 25, ki je zdaj, nisem se nikoli poglabljal v neki globlji pomen te številke. Kakšne izkušnje pa imate iz tega obdobja pri lazaristih, odkar ste vstopili v njihov red? To je vendarle malo drugače kot pri škofijskih duhovnikih, ne? Ja, razlika je v tem, da mi živimo kot skupnost. Škofijski duhovniki, ko enkrat začnejo svojo poklicno pot duhovnika, so bolj ali manj na župniji sami. Medtem, ko mi, kjerkoli smo, smo v skupnosti. Seveda imamo posebno karizmo, ki je škofijski duhovniki nimajo. Tako da določene razlike so. Je pa tudi precej skupnega, gotovo nam je precej skupnega. Več nam je skupnega, kot bi nas delilo. To sem tudi videl v
vseh teh letih študija, ko je bila večina mojih sošolcev bogoslavcev, torej bodočih škofijskih duhovnikov. Mi redovniki smo vedno bili nekako v manjšini. Redovniki imate večne zaobljube tudi, ne? Vi ste ja, s tem, da mi nismo pravzaprav redovniki, če se čisto jasno izrazimo, mi smo družba apostolskega življenja. Zdaj, ena takšna razlika je, torej, čisto pravno gledano, Vincenci Pavelski si ni želel, da bi bila misijonska družba red, ampak torej, kot rečeno, smo družba. Prav tako imamo zaobljube, pravzaprav imamo celo štiri zaobljube, torej poleg uboštva, čistosti, pokorščine še zaobljubo stanovitnosti, kot ena takšna zaobljuba, kot eno lepilo, ki preostale tri nekako drži skupaj. Stanovitnost iz vestobe? Stanovitnost iz vestobe, recimo v tem smislu. Bogu, tako. Službi? Tako, ko ste prav omenili moje nomašno geslo, nadaljuje se čisto srce, Bog mi ustvari duha stanovitnosti v meni, obnovim. Pri tem geslu mi je bilo tudi to všeč, da v bistvu v tem podaljšanem stavku imamo že dve od štirih zaobljub, torej čistosti in stanovitnost. Ja, stanovitnost kot zvestobo. In se, če pogledamo malo po svetu ali med zakonce ali pa tudi med redavnike ali pa škofijske duhovnike, je ta stanovitnost nekaj, kar včasih malo šepa. Hitro vidimo, da kje zmanjka na tem področju. Zanimivo geslo. Čisto srce, o Bog mi ustvari. Kako to? Zakaj ste izbrali to? Zakaj vas tako nagovarja ta čistost? Je to toliko pomembno za človeka in tudi pred Bogom? V številnih psalmih, ki jih molimo, recimo v brevirju, je tako ali drugače omenjeno to čisto srce, čistost srca. Tudi Jezus pravi na gori blagrav, blagor čistim srcu, zakaj ti bodo Boga gledali. Tako da človek ima gotovo mnogo hrepenen, ampak na dnu njegovega srca je pa, mislim, da najgloblje hrepenenje, pa če se tega zaveda ali pa ne, ravno to hrepenenje po presežnem, ravno po tem gledanju, zrenju Boga, po tej kontemplaciji, to je najgloblje in obenem najvišje, kar bi, jaz verjamem, moralo biti pri vsakem človeku. No, vse pri meni to je, zdaj, koliko to izžarevam ali pa potem živim je druga pot, ampak seveda želim si gledati Boga. Že tukaj na zemlji, ne? To pomeni? Ja, s priprtimi očmi, da tako rečemo. Je eno zagrinjalo, da tako rečemo. Je. Kaj pa za obljuba uboštva? Kako se vi predstavljate to uboštvo? Da nimate svojih dobrin ali da niste navezani na nje ali kako? Torej, uboštvo, gotovo, uboštvo predvsem kot ena nenavezanost na materialne dobrine. Človek pri nas, konkretno v misijonski družbi, mi lahko imamo svoje osebno premoženje. To je recimo razlika z redavniki, ki ne morejo imeti nobenega osebnega premoženja. Ampak ni bistveno, ali imaš osebno premoženje ali ga nimaš, ampak kaj boš s tem premoženjem, če ga pač kaj imaš, storil. In tudi, ali si na njega navezan ali pa ne. Ni nujno, da če čisto splošno govoriva, da reveš nekdo, ki nima nobenih materialnih dobrin, že avtomatsko živi v boštvo, kot ni nujno, da nekdo, ki pa te materialne dobrine ima, ne more živeti v boštva. Kajti k tem evangeljskim svetom, torej čistosti, pokorščine in v boštva, smo poklicani vsi. Gotovo mi, redavniki oziroma člani družb apostolskega življenja, še posebej in v tem smislu moramo biti za zgled. Ampak vprašanje je, kje je moje srce na koncu koncev?
pa če nekaj imam ali pa nimam. Ker lahko ničesar nimam, pa če si nek predmet, neko dobrino, hudo želim, potem v mojem življenju žal ni prav nobenega oboštva, čeprav ničesar nimam. In po drugi strani, če kaj če imam... Če želja v srcu, ja, potem. Če, ja, potem... Nisi svoboden, nisi ne? Nisi svoboden. Po drugi strani, če kaj imam, vkolikor nisem na to navezan, sem lahko bolj ubog, lahko bolj živim to oboštvo. Je pa to ta odnos do materialnih dobrin, do čistosti, do oblasti, vprašanje pokorščine, nekaj, kar je treba zmeraj znova prespraševati, ta odnos je treba zmeraj znova do teh stvari prečiščevati, se spraševati, koliko jaz zdaj živim to pokorščino, to svojo čistost, to svojo oboštvo. Mm. Ali je res za Boga toliko vredno, da človek zanika svojo voljo, kar se tiče za obljube pokorščine, mislim. Ne? Prebral sem v knjigi Če zrno umrje, pravi Jezus tisti redovnici. Z ničemer mi ne bi mogla toliko ugoditi, kot s tem, da si pokorna svoji predstojnici. Kako si vi predstavljate to pokorščino? Ja, kako si jo predstavljam? Lahko povem, kako jo živim. Živim jo enostavno tako, da skušam spoštovati, bi rekel, navodila ali pa dekrete, nekaj, kar novomašnik dobi, svojih nadrejenih predstojnikov. In gre tukaj pokorščina, druga beseda za pokorščino bi morda bila lahko tudi poslušnost. Morate ta navodila brezpogojno sprejeti? Torej, gotovo je tudi nek dialog. Te predstojnik vpraša, ali se vidiš primernega za neko mesto, si to želiš, ali te to prav morda odbija, ali to res ni nekaj, kar bi bilo za tebe. Da se upošteva tako, neki da dogovor. Je, nek dogovor je. Mm. Ampak ne vem pa, koliko bi bil človek miren, kolikor bi vedel, da obstajajo neke potrebe v cerkvi ali pa v provinci, pa bi šel prav proti, kontra želji, volji svojega predstojnika. Mm-hmm. Tako da gotovo ne gre tu za neko slepo pokorščino, ampak gre za enostavno eno poslušnost in kdor ni pokoren, kdor ni poslušen, kdor zmeraj mora uveljavljati neke svoje ideje, pa nič ni narobe s samo iniciativnostjo, da smo si na jasnem in z lastnimi idejami, ampak kdor zmeraj želi zgolj svoje uveljavljati, vprašanje, no. Mm-hmm. Je tudi to neke vrste... Tudi vprašanje tudi, ponižnosti, ne? Gotovo, tudi vprašanje ponižnosti. In po drugi strani, če jaz pritrdim volji, želji mojega predstojnika, sem lahko potem tudi na nek način miren, ker Bog uveljavlja, kaže svojo voljo, glede tudi mojega življenja, preko volje mojih predstojnikov, govori po njih. Tako da, gotovo so takšne in drugačne situacije, ampak vsaj do sedaj, kolikor sem se srečal z tem vprašanjem pokorščine, vidim, da je dobro biti pokoren, dobro biti poslušen, pa ne na nek puklast, nek skrivljen način, čisto tako. Slep? Ne slep. Mhm. Ne bi rekel slep. No, se to pravim ravno. Ne. Da ne na slep način. Ne na slep način, gotovo. Ja. Ne. V čem ste tako zelo briljirali, da tako rečem, na teološki fakulteti v Ljubljani, v okviru Univerze v Ljubljani, ste doštudirali teologijo, da ste na začetku marca na Tomaževi proslavi prijeli najvišje priznanje teološke fakultete, Tomaževo nagrado, tako da vam res iskreno čestitamo. Hvala za čestitke, ne bi mogel reči, da sem čemerkoli v tem letu, ne? Briljiral. Ja,
nekdo mora dobiti. Ne? ja, ne bi rekel, da je tako. Tako da, hvala za čestitke, ampak daleč od tega, da bi kjerkoli briljiral. Sicer, ja, to nagrado sem dobil za svoje diplomsko oziroma magistersko delo z naslovom Vincenci Pavelski in njegova vizija duhovništva. Torej, to je bila tema, temo analoge. To temo sem si pa izbral ravno zaradi tega, ker sem po eni strani torej, lazarist in lazarista je ustanovil Vincenci Pavelski, na drugi strani se pripravljam na duhovništvo. V tistem času sem še se posebej pripravljal na prejem zakramenta svetega reda. Uh-huh. Tako da se mi je zdelo dobro, kot ena priprava na to, kar me čaka. Uh-huh. Sveti Vincenci Pavelski, oče ubogih, bi lahko rekli, ne? Ja. Ki je zelo skrbel za reveže v svojem času, tako kot mati Tereza morda v našem času, ne? Ja. Kaj ste odkrili ob tem, ko ste delali oziroma študirali za vašo magistersko nalogo na tej poti, ki jo je imel Vincenci v svojem razmišljanju duhovništva? Ja. Ta Vincencijeva pot je bila tudi precej vijugasta, da tako rečemo. Že zelo mlad je postal duhovnik, bil posvečen duhovnika pri svojih 19 letih, leta 1600. In je trajalo kar dolgo obdobje, kar 17 let, da je prišel do tiste prelomnice, torej do leta 1617 in tiste znamenite svete spovedi in kot posledica te svete spovedi, da tiste znamenite pridige 25. januarja 1617, torej na praznik spreobrnjenja apostola Pavla. Do takrat je bil Vincenci Pavelski, da uporabim besede enega izmed njegovih poznavalcev, zelo povprečen človek. Vincencija lahko tako markiramo, Vincenci pred letom 1617 in Vincenci po letu 1617. In če bi Vincenci umrl pred tistim dogodkom, nihče ne bi vedel za njega in tudi misijonske družbe lazaristov ne bi bilo. Kaj je takrat se zgodilo? Torej, gre za srečanje z nekim ubogim kmetom, ki ga je praktično na smrtni posteli spovedal in potem je to prišlo na uho eni bogati gospe, neke vrste mecenki, ki je spodbudila Vincencija naj pridiga o pomembnosti svete spovedi. In potem je bila na vrsti ta znamenita pridiga. Tako da tukaj se vse skupaj začelo. Gotovo delo z ubogimi, on na podeželju, v mestih, s čisto materialno bedo, ki je v tistem času trajala, se dogajala. Vse to, vse to ga je oblikovalo, vse to je vplivalo na. Zanimivo. Kakšen duhovnik si želite biti vi? Ja, to me več kdo že vprašal je. Ko sem že omenjal svetospoved pa pridigo, se mi zdi v prvi vrsti biti duhovnik, biti mašnik, nekdo, za katerega res sveta maša vir in vrhunec njegovega življenja, ki je rad v spovednici, ki rad je recimo temu delilec Božjega usmiljenja, ki je najbolj prisotno navzoče na vrhuncu ravno pri zakramentu svete spovedi. Enostavno biti na voljo ljudem jih voditi k Bogu. Ne na neke svoje poti, ne širiti nekih svojih modrosti, idej, biti zvest temu, čemu sem poklican, kar sem tudi obljubil. In kar bi v prvi vrsti pravzaprav upravljal, ne? Tako.
Sveta Maša je najsvetejša stvar, ki jo imamo na zemlji, ja. Ne? Ja. Sveta spoved je pa tudi za vas poleg tega izjemno pomembna, ne? Absolutno. Kje vidite danes takšen problem, da se tako opušča sveto spoved, da ne izkoristimo te krasne možnosti duhovnega ozdravljenja in približanja Bogu ponovno? Mislim, da živimo v neki družbi, ki se ravna po nekem načelu. Jaz sem v redu, ti si v redu, vsi smo v redu, vse je v redu. Greha ni. In greha praktično ni, mogoče so kje kakšne šibkosti, pomankljivosti, tudi če so, se to itak tiče zgolj mene. Ti nimaš mi kaj govoriti, jaz ne bom nič govoril tebi. Vsak naj dela, kar mu paše, kar misli, da je prav. In iz te miselnosti gotovo ne bo dobrih sadov, če bomo tako razmišljali, se vrste v spovednicah ne bodo večale. Se vam zdi, da je to tista široka cesta, ki široka pelje? Široka pot, ki vodi v pogubo. Kot pravi Jezus? Bi kar lahko tudi tako temu rekli, ja. Dobro je, da je človek širok v svojem razmišljanju, v svojih pogledih, gotovo. Po drugi strani pa tako, kot ste rekli, ozka je pot, k temu nas poziva že Jezus in smo pozvani k enemu resnemu načinu življenja, k eni refleksiji tega, kar se nam dogaja v našem vsakdanu, k enemu egzamnu, če si izposodim ta termin iz jezuitske duhovnosti, temu vsakodnevnemu izpraševanju vesti. Tu smo zmeraj znova precej ubogi in precej na začetku in nam precej manjka. Tako da... Radi zato vi molite to molitev, Gospod Jezus Kristus, usmili se mene grešnika? Tudi zato... Ja, ker pred Bogom smo zmeraj... Ja, smo otroci, smo majhni, smo grešni, smo potrebni pomoči. Krščanstvo ni religija nekega samoodrešenja, ni za neke popolne, kjer bi si merili mišice in bili navdušeni nad samim sabo, kako smo popolni, ampak... Prvi korak je zmeraj v priznavanju te potrebe po odrešenju. Mi rabimo Boga, mi smo ubogi. Zdaj samo, ali si to priznamo ali pa ne. Kdo si tega ne priznaje, morda še bolj ubog od vseh ostalih. Mm-hmm. Ponižnost je pri tem gotovo ena glavnih vrlin, ne? Ja, kot neka ponižnost, kot neka vzmet, ki nas dvigne Bogu. Včasih se mi je zdelo v preteklosti, pa toliko se govori o tej ponižnosti, že človeku včasih morda lahko gre kar malo na živce, sploh nekomu, ki ni toliko v tem krščanskem duhu zrasel. Ampak potem, če razmišljamo ravno obratno, kaj pa je nasprotje ponižnosti? Ena nečimernost, en napuh, ena domišljavost. Kaj je gršega pravzaprav pri človeku, kot da je tako poln samega sebe? In potem včasih morda lahko na ta način spoznavamo to vrednost ponižnosti. Spet ene prave ponižnosti, ne neke puklaste ponižnosti, ne nekega poniževanja samega sebe, pa potem si mislimo, kako smo ponižni. Ampak zavedanja... Kako majhni smo, kako majhni smo v tem vesolju. Naše resničnosti pred Bogom. Ni se treba nič povzdigovati, niti nič pomanjševati, enostavno se zavedati naše realnosti. Uh-huh, uh-huh. Veliko ste se gotovo v teh letih družili tudi z mladimi. Sedaj v času epidemije koronavirusa
so se cerkve zelo izpraznile, ko nekaj časa ni bilo svetih maš. Mnogi se tudi niso vrnili, ki so prej obiskovali sveto mašo, nekako verjetno iz udobja, ne vem kaj. Kako razmišljate vi o današnjih mladih? Kakšne imate izkušnje z njimi? Kaj boste lahko naredili za njih kot duhovnik? Torej, zdaj, ko odhajam na župnijo kot kaplan, bom gotovo več v stiku z mladimi, seveda, kolikor bodo tudi oni prišli, oziroma bom jih moral kar iskati. Saj ste pastir, ne? Tako, pastir mora iti za ovcami, ne? Tako da mladi, precej se mi zdijo dan danes izgubljeni, res kot ene ovce, begajo sem in tja. Seveda, bil sem v stiku z njimi skozi vsa ta leta, seveda, že tudi večina mojih sošolcev je bilo precej mlajših od mene, pa tudi sicer. Tudi to leto, ko sem bil na pastoralni praksi kot diakon, smo imeli mladinsko skupino, ki je bila sicer zelo malo številna. Tudi imel sem verug letos in pretekla leta. Se mi zdi, da glavno je enostavno biti z njimi, biti ob njih, enostavno, da vedo, da se lahko zanesejo na tebe, da se lahko obrnejo na tebe. Sprejeti, razumeti, ljubiti? Gotovo, gotovo vse od naštetega, spet pa nekih receptov pa pravzaprav tudi nimam. No. Spet nimam toliko izkušenj na tem področju. Vem pa, da sem šel skozi večino stvari, skozi katera hodijo tudi današnji mladi in z tega vidika sem dal neke razumete. Stvari skozi in jih tudi lahko razumem, pa jih vse skušam razumeti. Tako da ja, rad bi jim bil blizu, da bi enostavno vedeli, da se lahko zanesejo na mene. Kakšno vrednost imajo za vas starejši ljudje? Jaz sem zmeraj bil rad s starejšimi ljudmi. Tudi je realnost že v naših cerkvah takšna, da je večina itak starejših. Če se samo spominjam ljudi, ki so obiskovali Cerkev srca Jezusovega v Ljubljani, kjer sem jaz vsa ta leta živel oziroma deloval. Pri lazaristih na taboru v Ljubljani. Večina ljudi je bilo starejših, zato ker je tudi zraven cerkve dom upokojencev na taboru. In smo včasih se kaj pogovarjali, se spomnim gospe, ki še zdaj hodi vsak dan k sveti maši. Pa mi je bilo zmeraj ena taka obogatitev poslušati te ljudi, ki pa so že dali nekaj v življenju skozi. Tako da to je ena kategorija ljudi, ki so dragoceni. Ki so dragoceni in te gospe in gospodje, ki molijo rožne vence, ki so tako zvesti in še res prav pobožni. To je velika dragocenost. In strah me je, kaj bo, ko jih več ne bo, oziroma. Ali bodo mladi nadomestili? Upajmo, Bog daj, Bog daj. Danes je tudi zelo veliko bolnih ljudi, ljudi, ki zelo trpijo. Imate zanje morda kakšno sporočilo kot novomašnik? Gotovo bolezen je ena preizkušnja, ki lahko človeka bodi si približa Bogu, bodi si ga tudi odvrne od Boga. Lahko se človek v tistem spraševanju, zakaj se to zgodilo ravno meni, od Boga še bolj odvrne. Jaz bi vse povabil, da bi mogli to svoje trpljenje, vse svoje stiske, bolečine darovati Bogu, za druge ljudi,
da bi v tem videli en smisel, ker nobeno trpljenje, nobena bolečina, nobena stiska ni brez smisla. Bi jih povabil tudi k molitvi, k poglobitvi svojega duhovnega življenja, bi jih povabil k zakramentalnemu življenju, k rednemu prejemanju svetega obhajila, k rednemu obiskovanju svete spovedi, bi jih povabil k razmisleku o končno poslednjih rečeh, o smrti, o sodbi, o nebesih, o peklu. Dobro je o teh stvareh govoriti, dobro je o teh stvareh razmišljati, ker to je končno naša usoda, to je naša pot in to je tudi naše največje upanje, naša želja biti nekoč s Bogom, kot sem že prej omenjal. Mm-hmm. Da bi iz te perspektive starejši gledali na svoje življenje. Ravno v času, ko ste imeli tako močan stik s cerkvijo, ko ste začeli študirati in tako so prišli na dan tudi številni škandali v katoliški cerkvi, zares hude stvari, ki so jih zagrešili duhovniki, tudi nekateri škofje, celo do kardinalov je bila vrsta. Pa me zanima, ali je to kaj omajalo vašo osebno vero ali pa zaupanje v cerkveno institucijo? Gotovo so to stvari, ki so težke. In gotovo bolijo. In gotovo ti ni vseeno. Da bi zdaj to zamajalo mojo osebno vero, niti ne enostavno zato, ker če že pogledamo v prvo cerkev, omenili ste škofe, kardinale, že eden izmed 12 apostolov, torej Juda, ki je bil eden izmed prvih 12 škofov, pa je bil izdajalec. Če gledamo čisto procentualno, koliko je to eno od 12, to je dobrih 8%. Mm-hmm. To je kar visoka številka. Z tega vidika bi težko rekel, da to preseneča, ker je to bilo skozi vso zgodovino od cerkve, ker cerkev je, radi rečemo, božja in je človeška. Ustanovil je Jezus Kristus, zaupal pa je to svoje poslanstvo nam, ljudem, ki smo pa vsi grešni, bolj ali manj grešni. Tako da gotovo so to težke stvari in kar je slabega, je potrebno sankcionirati. Tukaj gotovo mora vladati red, pravičnost. Ampak, da bi to vplivalo na mojo osebno vero, ne, to ne bi mogel reči. Ker, če uporabim neko drugo analogijo, ne vem, če je en zdravnik slab, najbrž niso zato vsi zdravniki slabi. Če je en učitelj slab, najbrž zato niso vsi učitelji slabi. Mm-hmm. Če je en avtomehanik slab, najbrž zato niso vsi slabi. Čeprav pri mnogih potem pade slaba luč na celotno institucijo, ja, ne? Ja, seveda. To je problem, velik problem. Potem pa tudi lahko smo mi deležni nekega gneva, neodobravanja, nerazumevanja, ki nimamo nič pri tem. Mm-hmm. In to človeka boli, to človeka konec koncev tudi jezi. Mm-hmm. Na splošno lahko rečemo, duhovniški poklic je danes v krizi. Spremljam sporočila iz Medžugorja v zadnjih letih, skoraj vsakem sporočilu Marija prosi nas vernike, naj molimo za svoje pastirje, da zelo potrebujejo našo molitev in tako naprej. Kako pa gledate na te težave duhovnikov? Kaj mislite, da bi duhovnik moral danes storiti, da bi nekako izplaval, da bi bil na površju, da ne bi padal? Ali smo mi verniki tisti, ki moramo narediti več, da podpiramo duhovnike
slišal sem nekega duhovnika, ki je dejal, ne mislite si, da smo duhovniki dvolične osebe. Nismo. Mi v resnici ljubimo Jezusa. Vendar, če vi, ljudstvo, ne molite za nas, mi padamo. Ali tudi vi to čutite pri današnjih duhovnikih, da je tako, da tudi mi verniki premalo naredimo za nje? Čisto iz svoje osebne izkušnje vem, da obstaja dosti ljudi, ki zame osebno molijo. To vem, ker te ljudi poznam in te molitve tako ali drugače lahko tudi občutim to njihovo podporo in gotovo je molitev vernikov za duhovnike eden ključnih dejavnikov. Tako kot tudi mora duhovnik moliti za vernike. Mislim, da mora biti tukaj kar ena vzajemnost. In če jaz prosim ljudi, da bodo molili za me, moram tudi jaz moliti za njih. Pa to ne tako kar za vse, na splošno. Najbolje je kar zelo konkretno za tega Janeza, pa to Matejo, pa tega Petra. Zdaj, jaz težko sem tukaj pameten, ko sem komaj 3 tedne duhovnik, veste. In ne bi rad preveč modroval. Vem samo to, da rabimo podporo. Da duhovniki rabimo podporo na svoji poti, po drugi strani pa tudi ljudje, verniki rabijo podporo na svojih življenjskih poteh. In je potrebna ena vzajemnost, ena povezanost, da se ne bi zapirali nekam vase, da ne bi potem mi krivili ljudi, vi zdaj nas ne podpirate, vi zdaj ne molite za nas, vam je vseeno za nas. Duhovnik v samem bistvu mora biti zakoreninjen v Bogu. Terezija Avilska pravi, Bog zadošča. Da sploh lahko prosperira. Ja, vse ostalo, psalm pravi, gorje tistemu, ki zaupa v človeka. Pa ne pravim, da ne smemo zaupati človeka, ali pa da naj ne zaupamo človeka. Samo zmeraj znova se treba zavedati te realnosti, da zgolj Bog je tisti, ki nas res sprejema, ki nas ljubi, nas pozna bolj, kot poznamo sami sebe. Tu je dobro biti realen. In tudi za nove duhovniške poklice bomo morali Bogu v tej smeri hvala, stvariti tukaj več. Tukaj sestra Štefka Klemen konkretno se res trudi vsa ta leta molitev pred posvečenjem. Je bila 24-urna molitev, vsak mesec se moli. Hvala njej, hvala drugim, ki so molili za nas, ki molijo za nas. Ne bo šlo brez molitve, ne? Ne, včasih ljudje rečejo v smislu, ne morem drugega, kot da molim, kot da je to nekaj najmanj. Hvala Bogu, ti samo moli. Bog daj, če je to edino, je to ogromno, pa res, moli. Naj vas še nekaj vprašam ob koncu. Ravno včeraj sem poslušal misionarja iz Turčije, patra Martina Kmetca, ki je povedal, kako veliko število kristjanov je do nedavnega še živelo na Bližnjem vzhodu in kako malo jih je danes. Mnogi so izgubili življenje zaradi vere. Pa me zanima, kako gledate na to preganjanje kristjanov danes, kako bomo kristjani vzdržali, verniki, vse te pritiske, napore, preganjanja, ki morda še sledijo, ne? In s tem moramo računati. Če se spet vrneva na prvotno cerkev od prvih apostolov, mislim, da so vsi razen svetega Janeza, evangelista, utrpeli mučeniško smrt in tudi midva morava s tem računati. Ne, konec napravda, ko je pater Kmetec včeraj isto povedal, da tudi v Turčiji nimajo verjetno svetnika, ki ne bi bil mučenec. Nekoč sem slišal, je nek škof, ba je rekel nekako v smislu,
ko je sveti Pavel pridigal, so ga preganjali, ko pa jaz pridigam, mi pa postrežejo čaj in piškote. Ja, ne vem, mogoče bomo pa morali postati malo bolj goreči, morda pa je to, bo pa to preganjanje znak enega, ne vem, zvestobe. Ene zvestobe. Kristus se gotovo, tako. Ne? Vse znano je tisto reklo, kri mučencev, je seme novih kristijanov. Tako da. Približuje se veliki 4. Oktober 2020, ja. Ko boste slavili vašo sveto novo mašo, tukaj v Mariboru, v Baziliki Matere Usmiljenja. Marija je tista, ki je vam zelo pri srcu, poleg svetega Vincencija Pavelskega. Kakšne izkušnje imate z njo? Marija kot naša mati, ki nas sprejema, ki se lahko k njej zatečemo, se mi zdi, skozi vse življenje, praktično kjerkoli sem bil, je bila Marija zraven od domače cerkve, ki je posvečena njej, pa potem, ko sem bil recimo v novicijatu, je bila zraven cerkev, ki je bila posvečena njej, brez madežnišču, dodelno svetinjo. Pa sedaj odhajam na župnijo v Dobovo, ki je posvečena Marijinemu imenu. Marija kot tista, ki je neusiljiva, ki pa zmeraj znova nas vabi pod ta njen plašč, po Mariji k Jezusu. Je naša mati. Je naša mati, sedež modrosti, mati cerkve. Enostavno lahko izpostavim to čudodelno svetinjo, ki je nekaj zelo vincencijanskega. Leta 1830 se je Marija prikazala v Parizu sveti Katarini Labure in jo je naročila, naj da delati to svetinjo in to je za simbolom križa je to najbolj razpoznaven krščanski simbol. In nas poziva tudi k molitvi. O Marija, brez madeže spočita, prosi za nas, ki se k tebi zatekamo. Treba se je pač zatekati k njej kot otroci. Mm-hmm. Je morda že kaj znanega, kam boste odšli po novi maši, kje boste opravili svojo prvo službo? Tako, jaz že pred to slovesnostjo nove maše 4. oktobra odhajam na župnijo v Dobovo. Že sedaj avgusta, oziroma ste že opravljali diakonsko kjer službo, sem tudi opravljal diakonsko službo, tako da prihodnji teden pravzaprav že odhajam tja. Uh-huh. Tako da to je moja prva postojanka. Ne vem, sedaj župljani pripravljajo običajno novo mašo, ne? Nimate vi novomašniki pri organizaciji kaj veliko besede ali kako je to? Ne, kaj preveč. Bom rekel, da je ta priprava to je vam v dobrih nekako, rokah, imam dobrega domačega župnika, imam dobrega ceremonjerja, prijatelja Mateja. Uh-huh. Seveda, zdaj je dejansko vse, da tako rečemo, res v božjih rokah. Kaj bo 4. oktobra? Z epidemijo. Bog ve. Ne? Uh-huh. Zaradi te epidemije smo tudi morali to slovesnost nove maše toliko prestaviti. In sem vesel, da smo prestavili, ker je bilo tveganje takrat julija, torej v začetku julija, enostavno preveliko, tako da bomo videli, dajmo to prepustiti. Blagoslova ni nikoli dovolj, bi lahko rekli, ne vem, ali smete novomašniki tudi izven bogoslužja podeliti svoj novomašni blagoslov, kar bi bilo gotovo za naše gledalce velika milost. Mislim, da če se lahko svete maše prenašajo preko medijev, preko televizijskih kamer, najbrž tudi blagoslov lahko dam. Lepo prosim. Molimo. O Bog, ki si z milostjo svetega duha srcem svojih virnih ulil darove ljubezni, daj mojim bratom in sestram, ki zanje prosim tvojega usmiljenja, dušno in telesno zdravje,
da te bodo z vso močjo ljubili in to, kar je tebi všeč, z vso ljubeznjo vršili. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Blagoslav vsemogočnega Boga, Očeta in Sina in Svetega Duha, naj pride na vas in na vas vedno ostane. Amen. Tako. Bog plače za ta krasen zaključek in tudi vam, gospod Rok Vinko Žlender, novomašnik, še enkrat iskrene čestitke, tudi v imenu naših gledalcev, ki ne morejo drugače do vas, pa morda bojo nekateri lahko prišli k vam na novo mašo v Baziliko Matere Usmiljenja, torej 4. oktobra, tako, ob 10. Ob 10. lepo vabljeni, hvala tudi za povabilo in vse dobro res vsem gledalcem, vsem gledalkam, ki spremljate TV Exodus in res blagoslova. Tudi vam vse blagoslove na vaši duhovniški poti. Hvala lepa. In hvala, ker ste bili z nami. Hvala. Tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, ker ste naj poslušali.